Olivia. Olimpia je tlo, Ljubljane bolane. Olimpia je ime, ki v srcu ostane. Olimpia je klub za velike stvari. Olimpia je ime, ki dobro zveni. Olimpia, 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 Olimpia. Nogometni klub Olimpija Bežigrad je nastal pred dvema letoma in pol na pogorišču nekdanjega zeleno-belega velikana. Po bankrotu tedanjega prvoligaša se je peščica zanesenjakov odločila, da na bežigrajskih igriščih začne samega dna. Klub je svojo nogometno pot začel v najnižji ligi, drugi ligi medobčinske nogometne zveze Ljubljana ali petem kakovostnem razredu v državi. Toda ne glede na to, se je projektu kmalu pridružilo mnogo imen iz zlatih časov Olimpije s trenerjem Primožem Gliho in nekdanjim reprezentančnim kapetanom Miranom Pavlinom na čelu. Tribune razpadajočega stadiona za Bežigradom niso samevali. Mreže nasprotnikov pa so bile po pravilu napolnjene do vrha. Olimpija Bežigrad je prepričljivo brez enega samega poraza zmagala v drugi in nato še v prvi ligi medobčinske nogometne zveze Ljubljana. Zmago v pokalu so si zeleno-beli priborili tudi pravico nastopa v pokalu Herbis. Sezono 2007-2008 je Olimpija Bežigrad začela v tretji slovenski nogometni ligi Zahod. Starejšim zvezdnikom se je pridružilo nekaj obetavnih mladeničev. Prišla pa sta še dva zvezdnika, nekdanja reprezentanta Amir Karić in ljubljenec navijačev Sebastian Cimerotič. Poleg njiju je v ekipi še vedno dovolj znanih imen, kot so Miran Pavlin, Aleš Čeh, Edi Bajrektarević, Ilja Kitić, Andrej Polšak, Zoran Ubavič, Miha Šporar, Aleksandar Zečević in Ilja Kitić, če omenimo le nekatere. Družbo jim delajo talentirani mlajši igralci, denimo Žiga Bokal, Davor Bubanja in Dejan Župić. Kombinacija z novim trenerjem Janijem Patetom, še eno slovensko nogometno legendo, dobro deluje, saj je Olimpija Bežigrad vodilna na lestvici tretje slovenske nogometne lige Zahod in zanesljivo koraka v višji razred tekmovanja. Enem je Olimpija Bežigrad pripravila že prvo presenečenje v pokalnem tekmovanju. Potem, ko je v prvem in drugem krogu pokala Herbis odpravila najprej Adrio in nato še Hrvatine, je na Ptuju izločila še prvoligaša Dravo. Bilo je 1-0. Žreb je bil naklonjen nostalgiji in na naslednji stopnici zmaja čakajo večni tekmici iz Maribora.
Člani Olimpije pa niso le nogometaši, temveč tudi prijatelji soljudi. Doslej so odigrali že mnogo dobrodelnih tekem, nazadnje tudi za pomoč poplavljenim železnikom. Pred kratkim so se vsi po vrsti pridružili še akciji Več kot gol, ki je nastala na pobudo hokejistov Razingarja, Jana ter bratov Rodman. Za vsak zadetek svojih nogometašev bo Olimpija Bežigrad v društvu Kros prispevala 20 evrov, klub pa bo v akciji sodeloval do konca naslednje sezone. Nogometaši Olimpije Bežigrada so poskrbeli, da nekoč veliko ime ni utonilo v pozabo. Ljudje se počasi, a zanesljivo vračajo na centralni štadion. Medtem, ko vihrajo zelene bele zastave, se tresejo mreže. Morda se piše nova pravljica.